V naši sredi živi veliko ljudi, ki slabše vidijo ali so slepi. Tem je posvečen 12. oktober, svetovni dan vida, le dva dni kasneje pa še mednarodni dan bele palice. Pri nas bodo v glavnem pripravljala medobčinska društva te dogodke na terenu. Na sami zvezi to pot nismo posebej pripravljali aktivnosti, čeprav bo vseeno kar nekaj akcij. Res pa je, da sta ta dva dneva tista, kjer naj bi družbo opozarjali, da smo tudi slepi in slabovidni tukaj, da želimo prispevati, kar se da veliko tudi sami v blagodat, da tako rečem, družbe in pa razvoja. A preveč ljudi ne misli na zdravje oči in jasen vid. Na Nacionalnem centru za celostno rehabilitacijo slepih in slabovidnih, kjer vlada domačnostno vzdušje, poskušajo pomagati tistim, ki jim ugaša luč dneva. Res je relativno novo, čeprav sam program je seveda star. Mi smo že leta 2008, mislim, da dobili uzakonjeno celovito rehabilitacijo slepih in slabovidnih. Potem je kasneje razširjen strokovni svet za oftalmologijo to tudi potrdil in čez številna sita je šel ta program, ki pa se je dejansko implementiral v vsakdanjo klinično prakso leta 2018, ko je prišel v splošni dogovor. Za skoraj desetletno odisejado do priznanja pravice do celostne obravnave so zaslužne številne organizacije. Gre pa resnično za dost unikaten pristop v tem smislu, da je celovita rehabilitacija zdravstvena pravica. To pomeni, da je do nje upravičen vsak slep in slaboviden, ki ne dosega zadovoljive vidne ostrine, dajmo raje reči, pomeni, da je po ožji medicinski definiciji slep ali slaboviden. Letošnji mednarodni dan bele palice, ki ga je 15. oktobra leta 1970 razglasila Mednarodna zveza slepih, je posvečen otrokom in mladostnikom, ki jih v nacionalni center napotijo oftalmologi. Tam jih najprej spremejo medicinske sestre. Potem prvič, ko otrok pride, naredimo, se prav zmerimo, dioptrijo in očesni pritisk. Pri dojenčki grejo direktno na tim, ki je sestavljen iz oftalmologa, psihologa, socialnega delavca in tiflopedagoga. V nacionalnem centru je ključno ekipno delo. V našem centru delujemo torej tri tiflopedagoginje, dve večinoma pokrivamo torej otroke, mladostnike, kar pomeni od rojstva do 18. leta in pri nas je potem možno tudi transfer naprej praktično do smrti, ta pravica pripada zdravstvena. Naše delo je pa predvsem začetna ocena, torej kako otrok uporablja ostanke vida in ostala čutila v vsakodnevnem življenju, torej v domačem in v šolskem okolju. In pa torej kako opravlja vsakodnevne aktivnosti. Glavni cilj pa je otroka pripraviti do čim večje samostojnosti. In če strokovnjaki prepoznavajo potrebe slepih ali slabovidnih otrok, ti po določeni starosti sami določajo, kdaj in kakšno obravnavo potrebujejo. A vse temelji na dogovoru in na motivaciji. Dejstvo je, da opazujemo različne razvojne mejnike. So neki standardi, ki naj bi jih otrok pričakovano dosegal v določeni starosti in potem mi zdaj to primerjamo in vedno gledamo, kaj so zdaj tiste specifike, ki lahko na njegovo vedenje vplivajo, ali gre to iz česa drugega ali zgolj iz naslova vida, to je potem pa ta timski del. Patologije vida so različne. Trenutno velja, da v državah razvitega sveta je najbolj pogosta možgansko oziroma cerebralna okvara vida. Gre torej za težavo v procesiranju vidne informacije. Ni pa nujno, da po definiciji oseba s cerebralno oziroma možgansko okvaro vida je hkrati tudi slepa ali pa slabovidna. Na okvaro vida pogosto vplivajo tudi druge nevrološke težave, mrežnične distrofije, prirojeni glavkom ali siva mrena. Vse to poskušajo omiliti z optičnimi ali neoptičnimi pripomočki, ki jih pokrije Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Se prav drugi pa pridejo k medicinski sestri, kjer sprobamo oziroma naredimo vizus na deleč, potem pa sprobamo različne pripomočke. Te pripomočki, to so teleskopski pripomočki za daljavo, ki so lahko binokularni, se pravi za obe očesi, ali pa monokularni samo za eno oko, ki so različne dioptrije. Slepi in slabovidni so koristni člani prav vsake družbe, tako tudi slovenske, zato je prav, da jim država še bolj prisluhne.